Prostovoljstvo me navdušuje, ker delam s starejšimi, mlajšimi in vsi uživamo v tej naši telovadbi in družimo se. In to je pomen našega prostovoljstva in pomagamo en drugim tudi v težavah. Prostovoljka sem zato, ker mi pač to daje nekaj več. Kaj pomeni več? Ogromno nekega druženja, novega znanja, novih dogodivščin. In to je pač razlog, zakaj je kul biti prostovoljec. Jaz sem prostovoljka zato, ker se mi zdi pomembno, da poleg tega, da delamo za se, pač za službo, za svoj denar, so pač določene stvari, ki zadevajo vse. In so pač skrb vseh in je pač za tisto stvar, ki pač vanjo verjameš, je treba vložiti nekaj časa, se mi zdi. Torej, jaz sem prostovoljec, ker rad pomagam ljudem in kot prostovoljec je v bistvu občutek najboljši, ker nisi za to plačen, ampak to delaš zato, ker rad pomagaš. Prostovoljke smo zato, ker želimo ljudi pripeljati do vrednot, ki so pozabljene, kot so ljubezen, lepota, dobrota in bogatstvo. Zato, ker nimam drugega. Prostovoljka sem zato, ker se morajo ljudje naučiti, da delajo brez računice. To pomeni, da nekaj naredijo, ne da karkoli pričakujejo za zamenjavo. To pomeni, če bo treba iti v polnoči nekomu pomagati, da boš ostal in šel. Ali pa tako kot mi v zdravi atmosferi, je treba komu pomagati prišlihati vrt, uspraviti hišo, mogoče sam ne more, pa skočimo pa pomagamo. Nekdo ima recimo zna računalnik, pa nekomu pomaga, mu potem vrne, pa mu mizo popravi, nekdo je tišler, pa pomaga frizerki, ki ga potem lahko ostriže. Tako da drugemu pomagamo, se podpiramo, si stojimo ob strani. To je to. S tem, ko sem prostovoljka, dajem ljudem občutek, da sem dostopnejša. Jaz, na primer, ker sem prostovoljka, sem vsakič ful vesela, ko pomagam, ko vidim tudi, drugi ljudje veseli, ko jim pomagamo, pa pol sem ful vesela tudi jaz sama. Prostovoljka sem zato, ker me veseli delo z ljudmi. Zato, ker dobrota in nasmeh in prijaznost se splača in je zastoj. In lahko nekomu polepšaš dan. Prostovoljka sem zato, ker sem se naučil novih vrednot. Ker je to postal moj način življenja. Meni je všeč, ne osebno, ker rada pomagam drugim ljudem, ne vem, če so v stiski. Ker imaš dobro občutek, ko ljudem nekaj daš, eno svoje znanje, ki jo predaješ in jih pač in ljudje se tu zelo dobro odzivajo na to. No. Meni pač to všeč, pa pač gremo v dom pač starejših na Vransko, pa ko imam rada ljudi, rada se družim. Meni osebno je to fajn, ker vedno gremo na kakaj sled, pa spoznamo nove ljudi. Pa, ja, ker rada tudi pomagam. Rada pomagam ljudem, rada spoznavam nove ljudi, pa, da pomagaj mi.